Mačo v cirkusu. Neko jutro se je mali mačo zbudil s čudnim občutkom. Še sam ni vedel, kaj mu je in kaj bo delal. Morda se bo na sprehodu sprostil, pa se ni. Postal je za hip, pa nič, le neki zvok. Bila je godba, pa neobičajna, temveč cirkuška. Njav, cirkus, to me bo razvedrilo. Klovni so se hahljali, tjuljani akrobati so se prekucavali in tigri so rjoveli, sloni pa so trobili. Bil je tudi dvigovalec uteži in vse je bilo tako razburljivo. Njav, zakaj jaz ne živim tako razburljivo, je pomislil. Zamislil si je, kako je sam zvezda cirkusa in vsa množica čaka njegovih drznih podvigov, ki jih počne na trapezu. Lahko bi celo plezal po vrvi. Lahko bi bil celo prva topovska krogla, izstreljena daleč v zrak med žvižganjem koračnice. Na koncu je ugotovil, da je vse to malce preveč nevarno za malega mucka začetnika. Mjav, morda bi začel s čimljažim, je pomislil. Morda bi bil odličen dreser tjulnov. Slonov in levov. Levov! Na to je čisto pozabil. To zagotovo ni bilo za majhne muce. Malo je pomislil. Mjav, spomnil sem se. Lahko bi prodajal karte. To je za začetnika najbolje. Na to je iskal cirkuškega direktorja. Bil je tako razburjen, da ni opazil lestve in je treščil vanjo. Ves je bil polit z barvo in kakšen je bil videti. No, pleskar je bil besen in z vedrom na glavi ni videl, kam gre. Mačo je zbežal v šotor, da bi se skril. A tu so klovni ravno vadili. Mislili so, da sta pleskarjem klovna in so jo kar sprejeli medse. Kaj vse so počeli z njima? Spotikali, škropili, kljuvali, valjali po tleh, prekritih z moko. Bil je čisto zmešan in ni vedel, kaj se godi, zato je sedel, da bi se zbral. A še mežiknil ni, ko so ga izstrelili v zrak. Naravnost ven iz šotora. Za trenutek je pomislil, da je življenje vredno več kot pa razburljivi dogodki. Mjav, blišč in slava, je mislil. Previsoko nad zvezdami sta, življenje pa je tu ob mojih tačkah, mjav. In s to mislijo je krenil domov. Mjav.